Spoštovani gospod minister, gospod profesor Pohleven in ostali ljubitelji grč, teksture, vonja, sijaja, zavitosti, razpokanosti, trajnosti, trdnosti, trdote in še kakšne druge fizikalne in plemenite lastnosti lesa. Leta 2010 sem lesarski strokovni reviji poslal članek z naslednjim naslovom in vsebino. Šolo, lesarstvo in peč. Na roditeljskem sestanku v osnovni šoli smo se pogovarjali o poklicni usmirjenosti učencev po končanem osnovnem šolanju. Šolska pedagoginja je dejala, da je bil razred kar uspešen, saj gre več kot tretjina učencev v gimnazije, ostali pa v navadne šole. Navadne šole. Kar dvignilo me je, ker šolniki ločijo otroke na gimnazice in tiste, ki gredo v navadne šole. Za osnovnošolske pedagoge so navadni poklici primerni za bolj navadne ljudi. Za tiste, ki ne bodo učitelji, pravniki, ekonomisti, zdravniki, antropologi, sociologi, duhovniki, psihologi, analitiki, novinari, politiki, profesori in kar je bolj gor vzdignjenih poklicev. Navadni poklici pa so mišljeni, ko otrok ne more postati kaj več kot ključavničar, mizar, vodovodar, pleskar, zidar in kaj podobnega. Tako bo namreč tudi v življenju. Gor vzdignjeni bodo imeli tudi dvignjene plače. Glavo, standard, sedež v dragem džipu, renome in vse, kar bo dosegel njihov sindikat. Ta ista šolska pedagoginja me je prosila, če vzamem v mizarski uk učenca, ki mu gre v šoli težje, čeprav se trudi. Ni slab, je pošten, le za učenje mu ni, manjka mu kakšna sposobnost, pravi. Vprašal sem jo, če ji je kak mizar v zadnjem času naredil kakšen izdelek, omaro, stol ali kaj podobnega. Pritrdila mi je, a da ni zadovoljna. Omara je ni všeč, slabo je izdelana in tudi proporci niso lepi. Moj jasen zaključek nje v odgovor je bilo vprašanje. Kako lahko pričakujete kvalitetne izdelke od ljudi, ki jih v uk pošiljate kot manj sposobne? Ti gor vzdignjeni ljudje se čudijo, da navadni ljudje tega ne zmorejo. Hkrati pa razmišljajo, kako iz teh ljudi stisniti še več. Niti na kraj pameti pa ne pride nikomor, da je mogoče škoda, ker ni sam šel v ta poklic, kjer bi svojo pametjo in sposobnostjo reševal čast pravim, temeljnim poklicem in bi se mogoče med delom manj dolgočasil. Ne, lažje je razmišljati, kako bi se dalo ljudi z gospodarskimi poklici čim bolj izkoristiti in seveda obdavčiti. Tako nekako deluje delček našega izobraževalnega sistema, kjer so vpleteni še študentski servisi, zavodi za zaposlovanje, fiktivne firme, dileri, sindikati, študentske organizacije, javne službe, mlačne očetje, razvajajoče mamice in pomehkuženi otroci. In kje smo mizarji? Lesni tehniki, lesni inženirji vseh stopenj, magistri in doktori. Podobno kot lesna branža, ki je izgubila na veljavi, so slabo prodorni tudi lesni poklici. Izgubljajo se v dejavnosti, ki v Sloveniji ni perspektivna, saj ni panoga, ki bi tej državi kaj pomenila. Ne znamo prodajati dejstva, da je v državi les največja naravna dobrina, ki se celo obnavlja. Mnogo družin in firm bi lahko živelo od lesa relativno vsaj toliko kot v Avstriji. Poklic vzdržujejo le še družinske lesne firme, nekaj malega industrija, kolikor je še sploh ostalo in država z lesnimi poklici v pedagoških ustanovah. Glede na to, da je pri nas delo tako močno obdavčeno in da je lesna branža kljub vsej moderni CNC tehnologiji še vedno delovno intenzivna panoga, izumira tudi mizarski in nasplošno lesarski poklic. Dokler bo delo tako močno obdavčeno, surovina pa draže kot v tujini, lesarstvu ni pomoči. Če pa se bodo pogoji gospodarjenja spremenili, če bo lesni produkt dobil svojo vrednost v vseh smislih, finančnem, okoljskem, trajnostnem, če bodo plastičari, aluminari in ostali onesnaževalci morali začeti plačevati obremenitev okolja, če bo ministrstvo za okolje izdalo knjigo o lesenem produktu, ki zadržuje CO2 in si ga v tej državi želimo, in ne knjigo z naslovom Les iz gozda v vašo peč, če bomo sami lesari, najboljši promotori uporabe lesenih izdelkov, če bomo ponosni na svoj poklic, če bomo inovativni in če, tukaj se moramo ustaviti, in predstaviti za 4 leta, v današnji čas. Kaj se je spremenilo za lesarstvo v preteklih 4 letih od leta 2010? Iz 12 tisoč zaposlenih smo padli na 9 do 10 tisoč. Vsako leto se več okroglega lesa odpelje v sosednje države. Naši odkupovalci vse težje pridejo do domače surovine in vse več našega lesa se predela v tujini in ga potem zopet nazaj uvozimo v Slovenijo.
Vsako leto je v lesnih šolah manj učencev. Vse manj lesnih obratov in delavnic z vse manj zaposlenimi. O lesu se vse več govori in vse manj dela na konkretnih ukrepih za izboljšanje stanja v lesarstvu. Mogoče tu pa tam kakšna izjema. Med njimi moram javno pohvaliti ministra Židana, ki je ustanovil svet za gozdno lesno verigo in ki dobro deluje. In kje še vidim težavo? Tuji odkupovalci lesa, Avstrijci, Italijani, so se tako vrasli v naše tržišče, v naše gozdove, da so postali zaupanje vreden in za kmete odrešujoč partner in na drugi strani ubijalski konkurent slovenskim žagarjem. Kar je pa mogoče dobro, navadni poklici so postali bolj zaželeni in mnogim omogočajo preživetje. Kje pa vidim rešitev? V splošnem izboljšanju poslovnega okolja. Strukturne spremembe, ki jih predlaga Evropska unija, OECD in ki nam jih narekuje konkurenca. Državni proračun mora biti odraz moči gospodarstva in ne vsakršnih potreb države. In v ustanovitvi direktorata za lesarstvo pri ministrstvu za gospodarstvo. Lesarji namreč na nivoju države praktično nimamo kompetentnega sogovornika. V pospeševanju in pogojevanju porabe lesa pri končnih porabnikih in zeleni obdavčitveni politiki pri gradnji lesenih produktov. Sodelovanju lesne verige pri koriščenju državnih gozdov glede na število zaposlenih v lesarskem obratu. Energetski sanaciji stavb. Pospeševanju razvoja v obstoječih obratih, kjer še obstaja znanje, prostori, tehnologija in volja. Tam, kjer ni potrebno začeti iz nič, ampak le pospešiti kontinuiteto dela, ki temelji na neki zgodovini podjetja in pozitivnih izkušnjah. Podpori lesni verigi, ki daje največje dodane vrednosti. S sabo sem prinesel dva kosa lesa, dve hrastovi deski. Tale je vredna 0,5 evra, tale je vredna 5 evrov. Kaj je razlika? Tole so termično obdelali, so jo dodali delo, dodali vrednost, pokrtačili so jo, grče so lepo zakitali, lepo so jih zakrpali, nalepili na vezano ploščo in ta stvar je vredna 10-krat več kot ta stvar. Seveda, v verigi, kar pomeni od bližine gozda, pa na koncu do izvoza ali pa do končnega produkta. In te razlike žal ne znamo videti niti lesarji, še manj pa država. Ko bomo to spoznali, da je to naša prednost, da je to naša šansa, potem vidim za naše lesarstvo pravzaprav tudi prihodnost. In še za konec, ko boste država in družba videli v lesu priložnost za trajnostni razvoj in dala promotorjem lesarstva možnost, da ukrepajo in jih pri tem podprla, potem bo tudi za slovensko lesarstvo posijalo sonce. V pečeh bodo goreli le odpadki lesne industrije in tehnično neuporaben les, v šolah bo vedno več sposobnih in znanja željnih učencev, katere bodo čakale službe v proizvodnih obratih, kjer bodo ustvarjali visoke in zelene dodane vrednosti. To se mora zgoditi zelo kmalo ali pa slovenskega lesarstva ne bo več. Če zmoremo kaj spremeniti, potem to moramo. Hvala.